Lep pozdrav in skoraj dobrodošli ali pa že dobrodošli v letu 2025. Z vami Aleksandra Winkler-Drole, karmična diagnostičarka, učiteljica akaških zapisov, mojstrica hipnoze, regresije, progresije in še marsikaj. Danes bom z vami delila prognozo leta 2025 in dala namig še za naprej, ki ne bo le karmična prognoza po sistemu karmične diagnostike, ampak vključuje tudi moje uvide. V sliki sem jih predstavila za 4-letne čase, sicer uvidi so tudi v knjigi 36 karmičnih ciklov in uvidi v naslednjih 20 let v knjigi Sporočilo Zorjona, kanalizirana sporočila za svet med letom 2025 in 2045. V glavnem, zakaj je to leto 2025 tako atraktivno, tako bi se rekel, ko nek most, ki pelje iz preteklosti v prihodnost. Se pravi, lahko stopimo na ta most, ostanemo na mostu, ostanemo na bregu, niti ne gremo na ta most, odločitev je naša. Vsi mi bomo deležni enakih energij, na vse nas pa te energije ne bojo v enaki meri vplivale. Kako bi to po domače povedala, približno tako kot vreme. Namreč v tej karmični diagnostiki in teh uvidih tudi posredujem informacije o vremenu, o gospodarstvu, o športu, o politiki. Ni da ni, dejansko karkoli lahko predvidim, bi se reklo. Zdaj med napovedjo in predvidom je ena razlika in tudi o tem bom govorila mogoče v katerem od naslednjih videov. V glavnem, tako kot ste ugotovili, moj sistem deluje, če uporabljaš levo možgansko polovico, racionalni in obenem vklopiš tudi desno možgansko polovico, iracionalni ali imaginarni In kako to zgleda, vse to vam bom zelo preprosto in razumljivo razložila. Seveda vas vabim, da se naročite na moj kanal, na ta moj YouTube kanal, kliknete naroči se ali pa subscribe, da lajkate ta video, če vam je všeč. Na ta način se vam bo moja video vsebina prikazovala in boste obveščeni o naslednjih videih, ki jih bom delila z vami. Preden začnemo, bi vam rada na kratko predstavila moje pretekle zelo uspešne napovedi, take, ki sem zadela v črno, v tarčo. Bilo je leta 2008, ko me kliče novinarka z imenom Sandra Krkoč za revijo Dnevnik. In takrat se je govorilo, kaj bo s to vlado, a bojo obstale, ali bojo predčasne volitve in če bojo predčasne volitve, kdo bo zmagal. Pred sabo imam časopis, ker sem praktično res je klicala veliko ljudi. Takrat sem uporabljala kavriškoljke, vrgla kavriškoljke, ob teh kavriškoljkah, s katerim sem povezana, že tako, dobila uvid, da bo zmagal nekdo, ki se vedno smeji. In mi je na pamet prišel še vedno obstoječi ljubljanski župan. Tako da, pol je bilo leto covida, res, no, tisto atrakcija je bila taka, da vsak je rekel, wow, to bo super leto, to bo super uspešno leto, to bo srečno leto, to bo nekaj takega, ja, bomo šli na potovanje, srečna smer neba ta, srečna druga, srečna tretja. Bila sem v studiu, bila je oddaja Klepet ob kavi, ko sem edina, joj, ljudje, ostanite doma, vidim upor množico, vidim revolucijo, vidim, v glavnem sem čist mimo ustrelila za razliko od mojih kolegov in kar se je izkazalo, da je bilo ravno tako, se pravi, prvič v lifeu nismo mogli leta 2020 iti na dopust, razen v Sloveniji. Karmična diagnostika za leto 2020, Aleksandra. Ja, v kontekstu karmične analize je leto 2020 leto revolucije. To je leto, ki
podobno letu tudi 41 pred drugo svetovno vojno, ampak ljudje napredujemo in mi računamo na to, da se bomo prav odločili. Se pravi, z revolucijo se lahko odločiš za neko pozitivno spremembo, lahko se pa tudi odločiš, da nekaj na silo, na hitro in da ne gre na pravi način ali pa da ne gre ob pravem času. Aleksandra, še tvoja zaključna misel za leto 2020. Pomembno je, da smo poravnani. Vse naše razumske odločitve naj podpira naša duša. Kaj boš rekla, Aleksandra? Ja, rada bi povedala same lepe stvari, ampak življenje je itak zelo odvisno od vsega, kako mi sprejemamo. Tako kot recimo nekateri se ful veselijo sonca, drugi se pa skrivajo pred soncem. V tem mesecu je zelo pomembno, kako smo se mi sploh zastavili naše cilje. Se pravi, na eni strani ljudje, ki grejo ki sledijo svojim notranjim ciljem, bojo zelo napredovali, se bo pokazalo res, da so na pravi poti, da so se prave stvari lotili v pravem času, da je napredek, medtem ko drugi ali pa tudi mogoče na tistih področjih, kjer mi ne bomo zadovoljni s stvarmi, ki so, je pa že upor, revolucija, akcija in tlele se lahko tudi malo že začnejo zbirati določene množice, ki ne bojo zadovoljne, da je vse tako, kot je v tej državi. Aleksandra Drole napoveduje proteste. Nekaj tacga v tem stilu. Bod konkretna. Ja, ne upam biti, zato ker ni napovedljivo. Čutim energijo mase ljudi, ki se protivijo, ki rečejo, meni to ni prav in se upa, pogum je tlele, a ne? Zdaj, če si pogumen, si marsikaj upaš povedati javno na glas. In težko je pa reči, kaj se bo konkretno zgodilo, bo pa neka pogumna množica ljudi se uprla nekim utečenim sistemom, ki so zdaj le ostali mal prikriti, pa smo vsi bili mal bolj na zimskem spanju, zdaj pride mal bolj ven tista energija. To, da za marc mesec, sicer, dajmo reči po domače, zadovoljni bomo s svojimi cilji, svojimi potjo, če smo se jih odločili, če pa nekaj ne gre, kako nam paše, bomo pa vse planili v zrak in nasprotovali temu. Jaz bi dodala samo še to, da je cel marec v redu za nova znanja, za pot k sebi, spoznavanje sebe in zato, če nam nekaj ne gre, da delamo na tem, da bi to izboljšali. Mi marec preživimo bolj umirjeno, bi svetovala. To bojo zelo take močne energije, ljudje bojo hoteli nekaj na hitro, ampak tukaj bi res priporočala umirjeno, piknik, domače okolje, ne potovati predaleč. V glavnem družba obstoječih ljudi, s katerimi imamo že preizkušeno, da se nam bo dobro vse išlo. Tako da nobenih izzivov, nobenih drastičnih velikih podvigov. In v nadaljevanju vam bom opisala moja kanalizirana sporočila in uvide v pesmi in sliki. Namreč tisti, ki resnično dobro kanalizira, ki je odprt kanal, potem so njegova sporočila jasna, razumljiva in dejstva pokažejo resnico. Danes, ko to snemam, se pravi v decembru, je bil potres. In za leto 2024 sem napovedala, potrebovali bomo močne korenine, take kot jih ima drevo hrast. Danes ne bo, bi se reklo po domače povedano, vrglo stera, sem si mislila. In bila je predniška karma. Veliko ljudi je uspelo, ker so imeli dobro predniško karmo, veliko ljudi je zbolelo, umrlo, ker pač je bilo to del predniške karme, veliko je bilo v družinskih krogih in kaj nas je tako pretreslo, lahko pogledamo zdaj le za nazaj, za leto 2024. Mene je recimo veliko stvari pretreslo v letu 2024, sami šoki, sploh ne veš, komu bi verjel, kaj govorijo mediji, enkrat se bo elektrika ful podražila, pol se ne bo, pol se bo samo omrežnina, pol ne vemo niti kdaj pa kako, pol moramo, ampak to še ni bilo najhujše. Najhujše se mi je zdelo to, ko sem gledala na olimpijskih igrah, da gre biološki moški, ki se je natančno videlo, da je moški, tudi v teh kratkih hlačah se je videlo, da ima moški spolni organ, ki se identificira, se pravi zamišlja, da je ženska, gre v ring
z Italijanko in jo v parih minutah premlati toliko, da je obležala. In potem zmagala je ženska, ki je bil v resnici moški, no in to more iti na komisijo, na obravnavo in pol ugotovijo, da je moški. Lepo prosim, a smo ljudje čist brez zdrave pameti? Včasih smo takoj vedeli, kdo je moški, kdo je ženska. To je zelo nevarno, zelo veliko teh zavajanj in iluzij pri ljudeh. Se pravi, če se ti otrok identificira, da je gusark, se počuti kot gusark, je majhen, a si predstavljate, da si gre lahko stakniti oko in oslepi, zato ker se ima za gusarja. Ne? In tako si grejo otroci delati operacije spola, moški, ki reče, da se počuti kot ženska, v športu lahko tekmuje z ženskami. V glavnem vsega tega pretresa in potresov, vključno s potresi, z ful nepredvidljivim vremenom, v letu 2024 nam res ni manjkalo. To se je kar ponavljalo, to se je kar dogajalo. Lahko zelo škodljivo. Se pravi, vloga žrtve ali pa nasilna avtoriteta, zloraba, manipulacija inštitucij, vse, kar je v uniformi, se bo kar fejst prečiščevalo. Se pravi, na dan bojo pri uniformi so uniformirani zdravstveni delavci, gasilci, policija, vojaške službe. Veliko teh uniformiranih poklicev sem videla, kako so nezadovoljni, kako hočejo nekaj izboljšati. Leto bo ekstremno na teh področjih, ko bojo tisti počask se nabira noter. Se pravi, mnogi ljudje me vprašajo, a misliš, da bo vojna? Klasična vojna, tako kot so bile prva in druga svetovna vojna, lahko pričakujemo tretjo svetovno vojno. Tretjo svetovno vojno ima človek znotraj sebe in se bo pokazala tudi kot ali pretirana pasiva, se pravi vse požreti dol in vse gledati, nič narediti, ne, predaja, ali pa kot pretirana aktivnost, hočem zdaj in hočem spremembe takoj in naenkrat za vsako ceno in tako naprej. In se pravi, predniška karma, leto 2024, če smo tam dobro rešili, ker ponavljam, leto 2025 je most, ne, od preteklosti v prihodnostjo. No, to sliko, ki jo vidite zdajle, smo doma s pomočjo mojih računalniških domačih mojstrov, so to pravi mojstri, šolani, ampak jaz sem zraven, to bo to. Se pravi, tako, ko jaz vidim, potem s pomočjo umetne inteligence naredimo sliko, ki ji dam ukaz, kaj naj bo. Ne? In tle vidite ljudi, eni prihajajo z ene strani, eni z druge, nekje na sredini se srečujejo, eni grejo v preteklost, eni grejo v prihodnost, eni so v vodi, eni so na bregu in niti ne veš, tisti v vodi so zadovoljni ali niso, ali hodijo po vodi. In ta dvoumnost v človeku odpre bolj ta imaginarni Se pravi, probam vam odpreti to desno možgansko polovico, ker v šoli so nam v glavnem trenirali levo možgansko polovico, ne, racionalni Ta abstraktni je potrebi razvijati, da si duhovno dober. In ko smo že pri tem abstraktnem ne, in pri tej moji umetnosti, ki je v prenovljeni knjigi, to imam še ta staro verzijo, vi boste dobili že prenovljeno, tudi dizajn sem na novo naredila, precej se mi zdi lepši in dodelan. In ker je vladavina Tota, ki je tudi umetnik, čarovnik, mag, bog razsodnik v vojnih situacijah, tisti, pred katerim se srečamo, ko zapustimo to fizično življenje, in kako sem v pesnitvi recimo to povedala. Ne vam na kratko povem,
da sem Nostradamusa oboževala in občudovala in on se je izražal, je kanaliziral v verzih, svinčena toča bo padala z neba. In živ krst ga ni zastopil, kako lahko svinčena toča pada z neba. In tako je napovedal vojno. Svinčena toča bo padala z neba. Če nisi, dokler ne prideš do tiste situacije, lahko ne dojameš, ker eno je racionalni ti reče, kako bo lahko svinčena toča padla z neba. Pa ko greš na abstraktni pa ko se že zgodi, pa začutiš, koliko modro se je izražal. In v tej modrosti je tisto resnično pravo kanalizirano sporočilo. In kakšno kanalizirano sporočilo? Govorim o zimi, ki se začne približno 21. decembra in traja, dokler pač ne pride pomlad. Zagledala sem množico ljudi. Eni so prihajali z desne, drugi z leve strani. Vsi pa so hiteli k svetlobi, ki se je razlegala v temi. Zaslišala sem glas. Ne upiraj se spremembam, dopusti jim, naj ti razsvetlijo ne ego, vodi naj te le razum. In če ste v stanju dojeti globli pomen te slike, tega sporočila, potem veste, o čem govorim. Se pravi, od mene dobite ravno toliko, kot ste vi sposobni sprejeti. Vedno je tako. Naj si bo to v osebni terapiji, v hipnotični regresiji ali pa v tem brezplačnem videu. Se pravi, začnemo, bi se rekli, priprave na novo leto, nekako tisto ta pravo novo leto naj bi se začelo z pomladjo, ampak zima je neka ideja, odločitev, da imaš pravo smer, da veš, kam greš. In tale čudovit sijaj aurore, recimo, ki ima dve plati. Eno dobro, eno slabo in to se bo v naslednjih 2 let ponavljalo, tako da tudi o tem govorim zdajle v tem videu. Se pravi, govorim o letu 2025. Dajmo reči, da smo rešili našo predniško karmo, dajmo reči, da imamo svojo idejo, vizijo, kako naprej, da vemo, proti kateremu cilju gremo, in če ne, Bog pomagi, bi se mogla osebno pogovoriti z mano, če ne veš, če si zmeden. Recimo, in tlele lahko pričakujemo v letu 2025, da bo to aktivno leto. To bo leto just do it. Ne sanjaj, ne čakaj. To bo leto, kjer bo veliko duš, ki niso izvorno zemeljske, se pravi, ne moreš reči, jaz nisem z zemlje, jaz sem z zemlje, jaz sem se rodila na zemlji v določenem kraju in času, jaz sem moje fizično telo, jaz sem moj razum, ampak izvorna dušna skupina, govorim o izvoru duše, se pravi, prva inkarnacija duše določa njen izvor, tako kot pač država Slovenija določa, da govorim slovenski jezik, da sem se rodila v tem okolju, da sem Evropejka, da sem belka, da sem ženska v tej inkarnaciji. Ampak izvorna dušna skupina, recimo tlele bojo v letu 2025 najmočneje izraženi, največje dosegli in njihov vpliv na nas bo ta izjemen tehnološki napredek, izboljšal nam bojo življenje, ker govorim o dušni skupini, to je moje avtorsko delo, to sem jaz prinesla v Slovenijo in v Evropo, se pravi, če me drugi kopirajo, ne morejo vedeti več kot jaz. Govorim o plejadah, plejadanci. To so ljudje, ki če vidijo nekaj zapletenega, rečejo, to se da poenostaviti, to bi tako naredili. Njihov način izražanja, veliko govorijo, radi so dobri govorniki. In med njimi
je tudi Donald Trump. Ampak, čeprav on kot vodja svetovne velesile, ne, pač Slovenija je še vedno v NATO, zdaj ne vem, tle pri nas so tudi ljudje, ne vejo, šli na levo ali šli na desno, radi bi. V Sloveniji živi veliko ljudi, ki so neodločni, se pravi, ne bi bili radi v NATO, ampak iščejo službo v državah, ki so članice NATO. So proti Evropi in proti evru, ampak iščejo službe tam, kjer je evrovaluta in tam, kjer radi bi bili v Evropi, ampak nimajo radi Evrope. To bo hudo za take. Se pravi, imaš zmedo v sebi in širiš zmedo navzven. Tlele moramo biti jasni. Se pravi, če ljubiš Franca, bodi s Francom, ne sanjati o Jožetu, ali pa za moške isto. Se pravi, tisto, kar ljubiš, tisto moraš imeti ob sebi. Ne ljubiti eno, kar je, ne vem, golob na strehi, pa imeti vrabca v roki. To si nezadovoljen, to si zmeden, to nimaš smeri. In če nimaš prave smeri, če ne veš, kam greš, ključi, tam, kjer je toplo, tam, kjer je prijetno, tako kot ta par na sliki. Potem ustvarjaš zmedo, zmede nastane še več zmede in več zmede, ko ustvarjaš, več zmede imaš v tvojem lifeu in se enkrat tako zakompliciraš in zapleteš, da ne vem, kako se lahko še rešiš ven z tega. Se pravi, imeti jasen cilj, imeti jasno pot. Sirijani so na drugem mestu po zastopanosti za plejadanci. No, ko smo pri Donaldu Trumpu, recimo zelo v veliko zadovoljstvo, čeprav jaz sem to že vse napovedala za naslednjih 20 let, vse te megatehnološke napredke, zelo veliko zadovoljstvo mi je bilo, ker tudi to sem že napisala v revijo Misterij, še preden je zmagal Donald Trump na volitvah. Zelo veliko zadovoljstvo mi je bilo, da mu je čestital tudi Putin in omenil, da je pripravljen na pogovor o ustavitvi miru. Wow, se pravi, ljudje bi res radi imeli mir. Da ne bomo vsi nekje na tihem trepetali, da se ne razširi od tam na nas in tako da ne navijajte ne za ene, ne za druge. Lete, vsi so sam ljudje, rodili so se tam in vse mame zgubljajo otroke, ženske, moške, tako da žalost, v vojni ni zmage, tam so vsi poraženi. In glede na take situacije, Bližnji vzhod in tako naprej, tam so stare zamere, zelo stare. Tam ne veš, kaj je bilo prej, kura ali jajce, ne moreš vedeti. Tam so zelo stare zamere in govorim tudi, če v letu 24 in letih pred tem letom 25 nimaš pomirjene svoje preteklosti, nisi prišel si na čisto in na jasno, potem boš vse to nosil kot breme v leto 25 in ne boš dosegel tistega razsvetljenja, ki ga nudi udobje, varnost, trdnost kot simbolično za to zimo in to lepoto narave, čiste zimske idile z auroro, ki jo nudi zimski čas. Se pravi, priča bomo glede na vse te duše, se pravi, poleg Donalda Trumpa, ki so mu čestitali tudi drugi izjemno uspešni, najbogatejši, da je najbogatejši Elon Musk človek na svetu, pa mojster teh socialnih omrežij, da bomo imeli več svobode govora, ker tukaj se na državnih televizijah prikraja resnica. Tako, ko se je med Kamalo in Trumpom napačno prikazovala podpora pred volitvami, in to sem tudi lepo napisala, kako angel varuh varuje Trumpa za to, da bo pač svet popeljal novo zlato dobo in to tudi izjavil. To sem že prej napisala, poslala sem vam v enovice, omenila sem v časopis Svet 24, smo naredili prispevek na to temo in lahko pričakujemo, da se bližamo zlati dobi. Ja, v zlati dobi, kot jo poznamo z časov Atlantide,
ni nikomer nič manjkalo, ampak nihče ni imel ničesar preveč. Tam smo bili vsi člani enakopravno obravnavani. Tam ni bil nekdo, aha, ti si od naše stranke, tebe bomo spustili gladko mimo, ne glede na to, kaj narediš za en kriminal, a ti si pa od one stranke, pa najdemo dlakov jajc, če jo nisi, jo pa zmislimo. Tako ko pekarna mišmaš, pač si zmisliš, že tle dlakov jajc in naredimo celo štalo. Važno, da nekoga očrnimo, da nekoga prepluvamo in to se bo mogli nehati. Slovenija še vedno praznuje 33 let, to so Kristusova leta. Zdaj ima naša boga mala, no ja, polnoletna Slovenija 33 let, no, v letu 25 bo imela 34 in ta kalvarija Kristusovih let, ko nekoga po krivem obsodijo, se more nehati. Kdor obsoja, bo obsojen, po krivem, blati in pljuva. In to vse bo na testiranju. Leto 2025 ima energijo vode. Karma, energija leta 2025 je v znamenju vode. Simbolično si sposodim terminologijo iz astrologije, čeprav to, kar govorim, ni astrološkega. Voda predstavlja emocije v prvi vrsti. Ker je vladar leta to se krasno mi ujema. Pač bi se reklo, ki ga povezujemo z luno, luno povezujemo z žensko energijo, žensko z vodo, emocijami, pretočnost, plodnost, maternica, čustva, se pravi, naše telo je po večini 3/4 vode, smo ena vreča vode, tako kot zemlja, tako kot mati zemlja, 3/4 je vode, večinoma. In zeleno-modri planet Zemlja predstavlja med zeleno in modro, med srcem in grlom, te dve čakri. No in gremo k elementu vode, se pravi predstavlja ribi, astrološke ribi, ki seveda na eni strani ribi predstavlja v pozitivnem aspektu duhovnost, to je zadnje zodiakalno znamenje, modrost kot duhovnost, ampak če plava v kontrasmer, je pa to zabloda, iluzija, ki jo vidiš sam še kakšnega pijanca pa drogeraša. Se pravi, od modrosti do norosti, pazi, v katero smer greš. Se pravi, to so emocije po ekvivalentu astroloških rib. Potem vodo, vrsta karme, karma pa meni akcija, delovanje, predstavlja seveda škorpion. Škorpion je tudi vodno znamenje in v osnovi škorpion predstavlja misterij, neko skrivnost, to so detektivi, to so neki tajni agenti, raziskovalci, tudi duhovni modreci, nekaj, kar je zadje, zakulisje nekega dogajanja, v pozitivnem aspektu, v negativnem aspektu pa so to ekstremno maščevalni ljudje, ki te že samo prekovnejo in že ti naredijo kakšen urok, brez da bi kakšen poseben negativen obred ti naredili. V smislu magije uroka in podobne svinarije, ki se tudi veliko dogaja, to je že skozi, ampak zdaj bo o tem več govora. In seveda imamo, eni imajo to že vse in so že tako, se pravi škorpion, ribi in rak, tudi rak ima dva aspekta. V prvi vrsti je to domoljub, ljubi svoj dom, dom v smislu družinski človek, potem v smislu domoljub kot domovina in seveda ima negativni aspekt, da gre rikverc. Ko se ustraši, ti pobegne nazaj in se skrije in ne bom nič, se skrije v eno skalo. To je pa njegov najbolj negativen aspekt. Se pravi, na testiranju v letu 25 bo element voda, karma vode, predstavlja emocije.
ljudje, ki imajo v osebnem, tankem odčitam v branju dušnega zapisa, karma vode, so nekoč v preteklosti povzročili neko emocionalno škodo in zato se zdajle srečujejo z glavno karmično reakcijo, ker se učijo emocij. Kako prepoznati, razvozlati, razrešiti emocij. To je moje avtorsko delo in pač, da ljudem na razumljiv način, ker so pač racionalni ljudje, da me razumejo in pač pojasnim vse te stvari. In zdaj gremo k vprašanju, katere gospodarske panoge bojo v letu 2025 uspevale. Absolutno vse tiste, ki so v znamenju oziroma ki so v tistem kontekstu, ki jim vlada Bog Tot, Bog Lune, Bog vesolja, vzdrževalec vesolja, razsodnik pri vojnih spopadih. Tukaj so vsi umetniki, se pravi, magija je že umetniki, magi. Ne vem, če ste brali kako pravljico, wow, je tako magično delovala na vas. Se pravi, umetnost je magija, beseda je magija, besede spodbude tolažbe, ali pa besede kritike, če ni konstruktivna kritika, da je kritika, ki sam zatira. Se pravi, vse to je lahko, bela magija je molitev, črna magija je preklinjanje, zaklenjanje, tako da to uporabite pač molitev za zaščito, bodite dobronamerni ljudje, ne živeti v iluziji in si reči, se bo vse dobro. Nekaj to je leto v znamenju akcije, ko imaš res perfekt idejo, samo gremo. Ne še malo gruntati in čakati. Ker imaš kufre pripravljene, moraš iti na vlak. Če ne ti bo vlak odpeljal. Priložnost izgubljena, ne vrne se. Lahko se vrne, kakšna ima ne ista. In se pravi, tle je umetnost. Umetnost se šteje tudi prehrambna industrija, turizem, kjer pelješ ljudi nekam, se pravi turistični vodiči, učitelji, razni mojstri, kovči, cvetličari, tudi rožice so umetnost, leto. Ko sem jaz tole, imam rada umetnost in lepe stvari, lepe obleke, celo za to leto kaček, ne reka prijateljica, ki se ukvarja pač s tole kitajsko. Evo, reka, to si bom kupila. Reka, pa saj veš, da je leto kače. Ne, nisem pa mislila, wow, evo me. In bomo mogli menjati kožo, biti hitri, se prilagoditi, se skriti, biti v akcijo. Tako da intuicija je značilna za kačo, čuti čez celo telo. Mi ljudje imamo epifizo, ko en grah, kača ima to čez celo njeno telo. In zato, ko boste gledali bogove indijske, recimo, boste videli, ko imajo te kobre okrog vratu, se pravi, z njo se lahko zmeniš. Jaz sem varen, jaz sem božanski, tako kot ti, nič ti nočem in ona se ne bo branila. To so dokazali ti modreci, predvsem so te slike po templih v Indiji, dobite tudi kaj na internetu, pogledajte. Kako so s to kobro okrog vratu. In mi se bomo mogli znati prilagoditi in odpreti se intuitivnemu vidu, odpreti se višjim dimenzijam, odpreti se pač biti dovzetni, biti pripravljeni in ko dobimo resen odgovor, to naredi, ne še malo zavlačevati. In zdaj, katere panoge, panoge vse v tem kontekstu, seveda bo dobro za ljudi, ki so prizemljeni, tukaj govorim o zemeljski zvezdi in govorim o čakri dušne zvezde. Se pravi, po domače bi bila to 8. čakra, in pomembno je, da smo tlele, da znamo dobro presoditi, pravilno presoditi, da delujemo po vesti. Da delujemo po vesti, izvesti. Da smo pravični sodniki. In to bo na testiranju. In to, kar se dogaja na
slovenskem sodišču te dni, ne, če ste prebrali knjigo Budnica ali pa gledali predstavitev iz sejma, knjižnega sejma, potem veste, kako kdo imenuje sodnike, kako oni med sabo, kako to poteka. Vsi ti zastareli sistemi ne delujejo več, ljudje tega ne podpiramo, ne more biti, če je nekaj staro, neuporabno, ne moramo to rabiti. Danes ne moreš iti s fičkom na cesto. Ne moreš iti, ker te bojo drugi zbili. Ne, fičo je bil takrat, ker ni bilo drugih avtov. Zdaj le imamo boljše avte. Ne, zdaj moramo biti konkurenčni. Mi smo v Evropi in moramo biti pač temu primerno naravnani. Čeprav tudi v Evropi ni vse ok. Ne, vedno prihajajo neke podkupnine od nekih organizacij, ki preko nekih nevladnikov ali pa celo humanitarnih organizacij ustvarijo nek lik, nek model, ki širi neko svojo ideologijo pod krinko, da je to dobra, in od tega živijo. Ne, televizija, mediji so plačani. So plačani. In tega ljudje ne vidijo. Ljudje, ki so na nizki stopnji zavesti, ne premorejo globokih uvidov. In v letu 25 je pomembno, da čutimo, da smo detektivi, da čutimo, kaj je tisto v ozadje. Ne pa maščevalni, to je pa najbolj negativni aspekt škorpijona, ki predstavlja vodna znamenja, o kateri karmi govorim. Zdaj eno je, da se braniš, drugo je pa, da se, bi se reklo, obramba mora biti. Če ne bi imeli obrambe, potem bi to pomenilo, da nimamo policajev. Če ne bi imeli policajev, varnostnikov, varnostnih kamer, pa zaščite na internetu, bi nam vsak udaril noter, v našo bančno, bi se rekli, bi dobil našo kodo. Se pravi, mi se moramo braniti. Kdor je preveč kompromisen, preveč požira dol in se ne izpostavi in zakriči, krivica se mi godi. To ni prav tako. Veliko ljudi v letu 24 me je kontaktiralo, ki so dobesedno mobbing zganjali nad njim v službi. In je šel na bolniško zaradi izgorelosti. In pol mu pošljajo tega detektiva na dom. In konec dobro, vse dobro. Ki je izvedel, koliko je firma plačala za tega detektiva, se mu je smejalo. Wow, koliko sem vreden. Dejansko je bil pa res doma na bolniški. V glavnem, to v letu 25 privre na dan vse to, kar je neuporabno, z namenom, da se, kot da bi po reka odplavlja in pridejo smeti od nekje z namenom, da jih zbereš na kup in zakuriš in rečeš adijo smeti. Ne morate biti tlele. Zato pa, da imamo dobro presojo, moramo imeti dobro razvito osmo čakro. Ljudje pač to nimajo. Zdaj ne se ukvarjati z osmo čakro, če nimaš prvih 7, ki zajemajo fizični nivo, in zemeljski zvezdni. Ko govorim, če je zdravo tvoje telo, če je funkcionalno tvoje telo, potem imaš skoraj zagvišeno dobro zemeljsko zvezdo. Če ljubiš rastline, vrtnariš, nabiraš zelišča ali pa hodiš v naravo, pa ponavljam, je res zdravo tvoje fizično telo, potem imaš nekako, lahko na hitro rečem, dobro zemeljsko zvezdo in to je ok. In ko govorim o zvezdi dušnega prehoda, ki je kot nekakšen tisti ojačevalec med našimi in božanskimi
sporočili, potem vedno narediš vse po vesti. Se pravi, ne kričiš na otroke, ker to ti vest rečemo, ne moreš kričati, jaz ne kričim niti na mačke. Če so lumpe, ja rečem, pokažem prst, in to že vejo, da sem jazna. Živalce imajo občutljiva ušesa, otroci so občutljiva bitja, 300-krat bolj kot ti. Bog ne daj še kako drugo nasilje zganjati nad šibkejšimi nad sabo. Se pravi, a deluješ iz vesti, po vesti, ali ne, in ti pol žal, ker nekaj narediš, pol nisi takrat bil v kontaktu s tvojo vestjo, se lahko jo imaš, ne, ampak si naredil nekaj, kar pol obžaluješ in ti ne špila. To bo pomembno v letu 2025, če to imaš pošlihtan, si dober, izpraven avto in lahko rečemo, gremo do cilja, ne, varno naprej do cilja. Zdajle imam še tlele napisano vprašanje, pač so mi jih novinarji veliko vprašanj postavili, veliko sem v medijih ob koncu leta. Seveda je fajn, da me berete tudi v e-novicah, ker tam vam povem, kdaj imam kaj za vas dobrega v akciji in tako naprej. Zato se prijavite na moji spletni strani omgarden.si, izpolnite obrazec z 2 kliki, oddate in dobivate moje novice, da pol veste, kaj imam za vas osebno. In ko govorimo zdaj o vsem tem in o tej zimski idili, Severni Sij, Severni Sij, ki je prava atrakcija in smo ga že v letu 2024 videvali v naših krajih, skoraj po celi Sloveniji se je videl tudi tak res rozasto nebo, kar žari in to dosti ljudje fotografirajo na Facebooku, gledam. Zdaj to sto 2 stvari. Severni Sij, takrat, ki je ful intenziven, tale aurora, nastane kot posledica sončevih geomagnetnih neviht. To je nevihta. In ima na mnoge posameznike zelo negativen učinek, ker govorimo o sevanju, o sončnih nevihtah. Tako da se mnogi počutijo brez vzroka utrujeni, brez vzroka, brez volje, anksiozni, zaskrbljeni, depresivni, čutijo neko tesnobo, ni volje za to, ono, tretje. V glavnem, pri skrajnih primerih se pojavijo tudi slabosti, bruhanje, preveč ur spanja. Kako vam zdaj odgovor posredujem na to? Tukaj sta 2 stvari. Prvo je, kar je zunaj in ni skladno, in spodbuja, pritiska na en gumb, kar je v nas. Se pravi, če si že tako, rabiš počitek, pol te bo to še bolj spodbudilo k početku. Če imaš poln želodec vsega, kar si mogel dol požreti in biti tiho in narediti, kako so drugi rekli, te bo sililo zdaj na bruhanje. Se pravi, to je samo tisti signal od zunaj, človek, nekaj ni v redu s tabo, ti bi mogel biti trpežen na te zunanje pojave, bi mogel biti odporen, ampak nisi. In če nisi, se je treba res začeti ukvarjati sam s sabo, kaj delaš, kako delaš, koliko je razmerje med tvojim prostim in delovnim časom, kako skrbiš za odnose, se pravi emocionalni nivo, fizični nivo, ne smeš biti lačen, preveč sit, ne smeš, duhovni, spiritualni nivo, a vsaj moliš, a poslušaš meditacije, ali se ravnaš po vesti, iz vesti, ali povozaš vest. In čeprav je to ena taka ful atrakcija, je to kar neko opozorilo, da moramo nekaj spremeniti pri nas samih. To je nek rdeč alarm in to vpliva lahko tudi na tehnične naprave in to bo še v letu 2025, na izpad, te so rekli kozmični dež.
in kako bo z naravo in vremenom v letu 2025. V svetu bo veliko teh spomladanskih in jesenskih poplav, sploh pa na tam, kjer so že nevarnosti poplave. Se pravi, paste, zima bo itak, pač januar bo mrzel, februar zna biti toplejši in v marcu nas lahko spet kakšen sneg obišče, sploh pa Štajersko in Dolenjsko, tako da ljudi prosim, naj sadijo take dreve, ko so jih njihovi dedki, ne zdaj novodobne dreve, da imaš jabolke že ne vem kdaj, junija, julija. Ja, pol ti pa tudi cveti že februarja, to ne moreš ti imeti. Se pravi, zgodnje sorte zgodaj cvetijo, poti pa ne sme prezgodaj cveteti drev. Se pravi, moramo malo bolj modro delati, ne wow, mi bomo imeli že ta prvi na vasi sadje in pol ti vse pomrzne, pa nimaš nič. Tako da marc mesec je še nevaren, se pravi tlele Nemčija, Francija, ma ne cela, ne, in delček, zdaj Švica se je dobro pripravila, Nemčija se je tudi ful dobro, Avstrija tudi, se pravi reke, vodotoke niso čistili, ne, ljudi je ful ljudi nas je, več kot pred 100 pa 200-300 leti. Vedno je bil tam mlin, ne, ob eni reki, ja, vedno je bil tam mlin, so bili samo oni mlinarjevi in še 5 hiš zraven ali 10. Zdaj jih je ratalo 300 hiš, pa še 30 blokov, ta reka nas drži več, ne, in noben ni čist v struge. In zato polenkrat udari ven z namenom, da če pač se naselje poveča, da pač se more to poglobiti, struga očistiti, ker pripelje dosti peska in ni pretočna. Tako da se ne trudijo naši te pač na občini rečejo, ja, mi dobimo toliko od vlade, na vladi rečejo, ja, nimamo denarja, smo vse zapravili, in polka pride katastrofa, ja, vse bomo rešili, vse bomo naredili, preden so izvoljeni, vse obljubijo, pol ne naredijo nič. V glavnem ljudje smo tisti, kakršen človek, takršen vodja. Se pravi, take imamo gor, ko smo mi, vibracijsko skladni, tako si izbereš tudi starše, tako si izbereš šefa, partnerja, in če ti duhovno zrasteš in se ti zabliska ena žarenca in se odločiš, da greš k luči, si privlačen za boljše vodje, za boljše šefe, za boljšega partnerja. To je čisto zdrava kmečka pamet, ne. In če pač nisi skladen več s svojim okoljem, se pač odseliš v tujino. Veliko Slovencev poznam, ki mi naročajo moje storitve, zelo veliko jih je šlo v Avstrijo, res se mi zdi, da je gor pol Štajerske, pa tudi v Švico so šli, v Kanado, Ameriko, tako da pač Slovenci izginjamo, hočeš ali nočeš, tako bo. In v letu 2025 bo še več tovarn zaprtih, še več ljudi se bo odselilo v tujino. Neki niso vibracijsko več skladni s tem, kar imamo tle, in pač grejo s trebuhom za kruhom. Nizozemska, so šli ena družina gor, zato so otroci hodili v šolo. Mi je povedala ena gospa, da boste mislili, koliko je pocen gor, mislim, da je imela za sina 2500 evrov za celo leto fakultete, samo 2500. Stanovanja so kot pri nas ali pa še cenej, plače imajo boljše, tako da, lej, nikoli ne veš, kaj se te zgodi, in sam ne biti ujet v probleme, samo reši na tak ali drugačen način, ne. In se pravi, v tej zimi se bomo še ukvarjali s čiščenjem odnosov, in kdor ne more iti k luči, vam povem, december, januar, najhujše bo. Zapišite si to, zapomnite si, december, januar, to zna biti, še nas bo potreslo, tudi v svetu, še bo krvava in huda vojna, in preden se bo sploh začelo pogajanje, bo res moglo iti prav do vseh ekstremov hudo, ker tako je, če človek ne odneha ta prav cajt,
mora odnehati takrat, ker ni več cajta, zato ker takrat mora odnehati, ker se izčrpajo že vsa sredstva. In vojna ne more večno trajati. Enkrat zmanjka vojakov, zmanjka denarja za nakup orožja, ne? In enkrat se morajo vse za mizo in se pomeniti, ne? In prez do tega. Na nas pa je, da če sem jaz mama 2 sinov, recimo, če sta se kaj skregala, sem rekel, kaj je bilo, povej ti, ok, zdaj pa tako, a ne, ti me to je igrače, ti me to je, ti ga pa lepo vpraši, a mi lahko posodiš, če bo rekel ne, pa ne, pa drugič, ok, mi lahko jutro ali pol, se pravi, jaz jih moram naučiti se pomeniti in če ne, dam enega v eno sobo in druga v drugo sobo in se ne morajo kregati. Drugače so se pa grozno dobro razumeli moji 3 otroci in sem zelo vesela. Sem tudi že, ko so bile iskrice, sem že te iskrice pogasila, tako da požarov nismo imeli in še zdajle se imajo radi, se pogrešajo. V glavnem, januar mesec, veliko negativnih duš, ki dobesedno se hranijo ob tem, da trpijo drugi. Dobesedno je negativnim dušam v veselje gledati trpljenje, žalost drugih in pravzaprav jim ni mar. Včasih izgledajo te negativne duše zelo lepi, prijazni, socialni ljudje, celo se predstavljajo za kakšne humanitarce, dobrotnike, talajo na svete, ne? Ampak zadnji je čist nekaj drugega in o negativnih dušah tudi pripravljam video vsebino, zato res, če si tlele, lajkaj videom in se naroči na moj kanal. Se pravi, januar bo zelo mrzel mesec in kaj se bo naprej zgodilo, gremo na pomlad, ne? Pomlad prinese nekaj novega, ampak resnično nekaj novega. In za pomlad sem tole videla, tole sliko videla, ne? In v knjigi 36 karmičnih ciklov sem pač takole kanalizirala to sporočilo. Zdaj imam prenovljeno verzijo, že lahko naročite na moji spletni strani. Zraven dobite, če ste ta prav cajt me gledate, še brezplačni planer za leto 2025. Zagledala sem stari mlin in pšenično njivo, ki obdelujeta oče in sin. Zaslišala sem glas. Kaj je žito? Kaj plevel? Kdo tužanje? Kdo bo mlev? A ste razumeli to sporočilo? Če ga niste, ko bo pomlad, ko se bo res začelo razčiščevati in ko bomo res Slovenci rekli, koga hočemo za vodjo, ne? Tistega, ki dela za dobro ljudi, ali tistega, ki ne dela za dobrobit svojega naroda, ne? In gre se za pomlad, ker je v zraku ljubezen in sodelovanje, ne? Vsem dušam, ki imajo dobro, bi se reklo, dobro prizemljitev in dobre tudi zgornje čakre, 8., 9., 10. do 12. To pač pišem v vseh teh mojih knjigah zelo natančno, zato ne moram zdaj vam vse to pojasniti, ne? Bo marsikaj jasno. Ljubezen je v zraku, sodelovanje je v zraku in tisti, ki ima v srcu praznino in išče svojega partnerja, dušo dvojčico, tle je pomlad, tle je dobro, tle je dejansko boš privlačna ali pa privlačen, sploh pa na dan enakonočja, ne? In na dan enakonočja imam tudi jaz en super poseben dogodek v marcu mesecu, ne? Bom tudi v živo z vami, ne prav točno povsod po celi Sloveniji na dan enakonočja, imam malo prej, malo kasneje, tako da res me spremljajo v brezplačnih e-novicah, da me ne zamudiš, ker pol boš čakal celo leto na to šanso, ali pa ne več bo šla mimo, odvisno, ko se bom odločila.
Se pravi, neko sorodno dušo, nek dušni par, nekoga, ki je kompatibilen z nami. Kompatibilen z nami je nekdo, ki je že bil enkrat naš partner v enem izmed ali pa večjih inkarnacij. Ne? In to se bo zgodilo. To se bo zgodilo, boste videli, pomlad prinese ljubezen in tudi tisti, ki imate ljubezen, se bo ta ljubezen še okrepila in ker je tu sodelovanje v zraku, boste dejansko lahko ali kupili vikend, ali zboljšali stanovanje, ali šli nekam na izlet, nekaj, kar vaju oba radosti, ali ta mladi boste lahko imeli otroke, starejši boste lahko dedki pa babice, se pravi nekaj, kar bo spet prineslo nekaj, kar povezuje ljudi, nekaj, kar par drži skupaj, nekaj moraš imeti, da te drži skupaj. Neko zadoščenje, neko radost in pomlad bo res tista radost in seveda bo tlele še pestro, kar se teče vremena, smo rekli, da je treba paziti, kaj sadimo, kdaj sadimo, na katerih koncih Slovenije, katere rastline nas da presenetiti v gorah, plazovi in nalivi bojo tudi, pač to je leto vode, karma vode. Zdaj se lih tam, kamor mora očistiti, se bo najbolj ulilo. Kamor ni človek počistil, bo narava počistila, vam povem, da bo to tako. Zmerom je bilo. Tudi potres Soška dolina. Pa dejansko smo mi, takrat, ko sem jaz mojo prvo napoved dala, leta, ko sem bila stara 5 let, če sem 71-letnik, je bilo 76, se pravi, prvi potres, sem mami, nekako mama 5 stran, ta omara se bo zvrlila. Mama, ne tam biti, ne grem spat, boš šla spat, ne, treba iti, vsi so šli otroci spat, pečeti, ne, jaz bi šla in edini otrok na vasi sem bila, ker ni bil v pižami letu s postelje ven, vsi bogi otročički so bili tam bosi, to bo taki gas, dejansko smo imeli hišo nebivalno, pa to ne morete verjeti, kaj smo vse preživeli in spali v avtu, celo noč, 5 nas je bilo, dejansko 5, ne, in smo dejansko, to je bilo otroštvo in ga ne pozabiš, pol v Adrija pri Kolici, dokler si nismo hišo sezidali, se pravi, v hiši nismo smeli biti, ni bilo niti elektrike, streha je puščala, je zalivalo. Tukaj je bil hud potres na Primorskem. In od takrat vedno nekako opozarjam na naravne katastrofe, na vreme, na dogodke. Tudi nevarno je, nas pretrese marsikaj, tudi kakšen čuden zakon, da nam bojo vse obdavčili, ne vem kaj, prepovedali z drvami kurit, da boš pol podražali elektriko, čakaj malo, hello. Se pravi, to spomladansko enakonočje, gre se za kdo bo nasledil. Se pravi, imej tlele res zrihtano svojo predniško karmo, ker govorimo o njivi in pšenici, ki pač kdo bo tle gazda, bi se reklo, oče ali sin. In kaj je plevel? Vidite, plevel so te lepe rožice, plevel so te lepe rožice, če se to znajde med pšenico, se pravi, ni fajn, ti smo ka to melje, čeprav bi rekli, so vse to zdravilne rastline, zdravilna zelišča, za čaje, opi, mak in tale črna kumina. Mislim, da mi je ratalo to dobro naslikati, črna kumina je zdravilna, mak tudi, kaj uporabljajo, že delajo z maka, neko drogo, da lajša bolečine. Pač človek mora zmerom se zlorabiti. Droge so bile kot anestetiki, se pravi, da lajšajo bolečine. Ne, eni bi pa radi se olajšali, kar jih boli, ne vem kaj, nič v bistvu, in potem si šele naredijo bolečino. Tako da živimo v svetu dualnosti, vse ima dve plati, in dobro in slabo. Zdaj sam presodi, katera je bolj slaba, da ne zbereš tiste, hočem reči.
da ne plavaš proti toku, da plavaš s tokom življenja, ne? Da greš po vesti naprej, po svoji vesti, ne iluziji. Da imaš razčiščeno preteklost. In to je temelj, ne? Temelj, se pravi dom, družina, domovina, brez tega te skoraj da ni, ne? Deževno in mrzlo bo v marcu, nas lahko še preseneti sneg, nevarnost, ne, zasadna drevja. In gremo na poletje. Takole, zdajle smo pri poletju. In povem takole. Zagledala sem osamljeno jadrnico na obzorju in delfine, ki kljubujejo neizprosnemu morju. Zaslišala sem glas. V krutosti divjine se vedno najde del miline. Se pravi, krutost divjine, krutost dogodkov, ne? In vse te spremembe, ki jih bomo spomladi dosegli, ne? In jaz računam, da bo boljše, samo ne more biti v enem dnevu boljše, tudi ko zamenjaš službo, pa ko dobiš prvo boljšo plačo, kaj je boljše, pa se to mora trajati 1 leto, 2, da se ti pozna, ali pa 3, 4, 5 več, da ti dajo, ne vem, 150 evrov boljš plačo. Se ti te prvi mesec nič ne bo poznali, pa tudi te prvo leto ne, pol pa že. Se pravi, tako grejo spremembe, ne? Ljudje moramo le malo biti potrpežljivi in strpni, ne? Nismo. Bi radi, da nam bo leto 25 prineslo ne vem kaj, ja, saj nam bo, ampak smo mogli v letu 24 se pripraviti in se še pripravljamo in še je zima čas za reševanje 10 karmičnih bremen, ki jih opisujem v knjigi Sporočilo Zorjana, da se rešimo 10 tistih kamnov, ki jih za brezveze nosimo s sabo. In tlele poleti, ko že res dobimo, se pravi predčasne volitve so definitivne, tole vlada ne sfolga in tako, ko sem opisala v velikem intervjuju za leto 24 v reviji Priloga Ona, Priloga Dela in Slovenskih novic, ne bo področja, za katerega bi lahko rekli, da so se stvari izboljšale. Se pravi, ne zdravstvo, ne sodstvo. Pač nekateri so res, tisti, ki si najmanj zaslužijo, dobili povišice na uradnih delovnih mestih, zaposlili so se vsi sorodniki in povečali so se ministrski stolčki, ampak vsi te ne izkažejo nobenih rezultatov. Eni izginjajo prenosni računalniki, ena kupe za naš denar neuporabne računalnike, ki so nekje v nekem skladišču. Bog pomagi, pa kam bomo še prišli? Kam bomo še prišli? A moramo res zadeti dno, da bi oprli oči? Ne sme biti tako v življenju. Se pravi, ne morete eden toliko cajta pretepati, recimo mož pretepa ženo, ja kaj še čakaš, poberi kufre in beži. Ja, ne vem, pa saj bo bolj, pa sem si celo zaslužila. Kjero si zaslužila, da kdo izvaja nasilje nad tabo? Ne, nisi si zaslužila, ljubica. Ne smeš igrati vloge žrtev. Se pravi, ko se ti res zgodi hudo, je treba takoj ukrepati, ker če ne, gre še huj in še huj in še huj. Se pravi, poletje, sposobnost sprejemanja drugače mislečega bo pomembno. To praznuje Slovenija rojstni dan, bo dopolnila 34 let. To je pač nekako tole, kot da gre država v neke druge, bi se reklo, dimenzije, ko je Kristus šel, vstal od mrtvih, se pravi umrl, prestal vse križanje, vse krivice, obsodbe od zlobnih ljudi. Dejansko Kristus je prišel na zemljo s tem planom. Se pravi, imaš tvoja duša, moja duša, Kristusova duša. Vse duše pridemo dol z enim planom, z eno nalogo.
In včasih morajo eni ljudje res toliko pretrpeti za voljo, da je drugim boljše. Ne? In takrat v času Kristusa je bilo običajno, da so ljudi na križ pribivali. Dobesedno tako je bilo kao kazen. Tak sodni sistem so imeli. Ne? Zdaj se je izboljšalo, ampak še zmeraj vidimo, da se ni tako, kot bi se mogli, tako, kot bi mi želeli. Ne? Da pač ljudje imamo pravico spremljati, če je sodba v imenu ljudstva, moramo ljudje spremljati, kaj se tam govori, kaj se dogaja. Ne vem, zakaj se ne smemo se to javno spremljati. Zato, da pač kar naredijo, da jih noben ne more kritizirati. Berlusconi je opravil z vso mafijo. On je postavil poštene sodnike in so bili tudi varovani, zaščiteni. Pri nas pa bojo rekli, ja, te mafiji, bila ene balkanski bojevniki, so se imenovali, ja, bomo rekli, raj nimamo dovolj dokazov, samo da imamo mir pred njimi, pa ne bomo brskali v to osje gnezdo ali pa sršenje gnezdo, da ne dobimo, ker niso varovani. Aleluja, kam smo prišli. Niso stvari, vse, kar ni pošlihtano, pa naj si bo to v gospodarstvu, politiki, zdravstvu, sodstvu, policiji, kjerkoli, povsod bo sam še huj, ker govorimo, da je leto 2025 most med preteklostjo in prihodnostjo. Torej morajo vsi totalistični sistemi, enoumje, en vlada, en ima edino prav. No, mi moramo biti sposobni sprejemati tudi drugače misleče, ker veliko ljudi ne ve in ker ne ve širiti svojo nevednost ali pa ima zmedo. Prevelik entuziazem, tlele pazi, spet smo pri ljubezni, se pravi poleti se na smrt zaljubiš in pol vidiš, a je ali ni, ali bo to zdržalo ali ne bo zdržalo. Ne, moraš biti, bi se reklo, zdravo razsoden. Potem se poleti lotijo neke bolezni, žuželke sem videla, predvsem ob jezerih, ob morjih, pač to so lahko kakšni čudni pajkeci ali pa leti po zraku in je nevarnosti zraka, sam ne bo tlele nič tako strašljivega z nekim ekstremnim jedrskim orožjem, bolj bo to govor, da se bo to zgodilo, kakor pa bo to res. Seveda nekaj jedrskega orožja je bilo že izstreljenega in tudi to sem napovedala. To se je šlo za osiromašen uran in so eno skladišče, kjer je bilo orožje, vrgli v luft. Tako da ja, zagotovo smo živali vsi radioaktivni, ampak to je bilo leta 22 ali 23, sem napisala en časopis. In pa sem res videla, ampak ne z naših medijev, ker pač ne poročajo vsega in vsem, pač režejo ven, cenzurirajo novice. Veliko tega prikrajanja resnic bo, pa naj si bo to poletje ali pa celo leto, veliko teh vdorov, vlomov, se pravi, ne zaupaj nikomer. Ne zaupaj nikomer, ker to ne gre, da te nekdo prosi za uslugo in ti si dobrotnik in mu daš, ne vem, neko številko, ki so dobil na WhatsApp. To ne gre tako, ker on pač sodeluje v nekem kuharskem tečaju. V glavnem, če zavajaš sebe, boš zaveden. Zato res prosim ljudje z nogami na tleh in z glavo v nebesih, so rekli, da si gor in hkrati prizemljen. Se pravi, tle pa pazimo, da imamo pač vse za se pošpricati, da nas kakšna žvalina mečkene nevarne so, mečkeno nevarno. Ko neke črne vdove, ful se bo tega pojavilo, tudi na Hrvaškem in tudi drugje. In sploh, če greš kam daleč v tujino in nisi dobro obveščen, se pravi, ti turistična agencija zamolči kakšne pomembne informacije, Bog pomagaj. Se pravi, tlele je važno, da ne skočiš v vodo, brez da bi preveril njeno globino, da nisi preveč entuziastičen, da pač tudi ne obstaneš na mestu in od straha rečeš, saj ne vem, če bi.
Vse, kar je na kolektivni ravni, se prav lahko prenesemo tudi na našo osebno raven, ne, vse, kar se dogaja zunaj, odnosi, ne, če bojo dobri, se bojo še zboljšali, sicer pazi, da nisi nasedel neki napačni informaciji. Se pravi, poleti bo ful dober, ker se bo nekaj širilo. Nekaj bomo lahko razširili navzven, ker imamo, to je pač, da se ali se naučimo tujega jezika, ali se povežemo s poslovnimi partnerji iz tujine, ali delamo od doma, se pravi preko spletnih programov, se pravi širitev obzorja dobesedno, ne, zagledala sem jadrnico na obzorju, ne, in delfine, ki kljubujejo neizprosnemu morju. Se pravi, tudi če je situacija neizprosna, je del miline v njej in probi res posrkati ta uvid moj, ker ti bo koristil, ne, ker boš vedel, aha, kaj je zdaj tista milina v vsej krutosti, kaj je dobrega v vsej tej štali ratal. Važno je, da ne širimo slabega, tle bojo tudi trebušne, črevesne bolezni, predvsem od ljudi, ki nečesa ali nekoga ne morejo prebavljati. Trebuh prebava želodec, če to boli, pol naprebavljaš nekaj ali nekoga in moraš rešiti se tistega, da sploh nisi v tisti bližini, ki moraš, se pravi, nič ne moraš, če ne gre, ne gre. Ne? Poleti bo tlele pač lahko se še kaj zgodi, še neka vojnica, še neka tretje žarišče, se pravi, ne bo samo Bližnji vzhod pa Ukrajina, Rusija, ampak še eno tretje žarišče se zgodi, še nekaj se začne zaplamtevati, ko se nekje malo pogasi, se nekje in zdaj to primerje, če bo zdržalo, da bojo dali mir, če ne pač, kaj ne rečem, a morajo res stvari presti prav do konca, da se ljudje znajo ustaviti. Ne, se pravi, kar razumemo na kolektivni ravni, prenesemo na svojo raven. In tle poleti, ne, ljudje, če pač hodijo v službo, ker imajo priznano že invalidnino, mene kličejo, mene kontaktirajo in ne morejo iti invalidsko penzijo, preprosto zato, ker je toliko smešno malo nizka, da ne morejo s tem naprimer otroka in preživeti, plačati položnice in vztrajajo v službi, ja, enkrat bo padla dol in če ne moreš, če ne gre, reči ne gre, priznaj si, ne si lagati, ne delaj po vesti, spoštuj svoje telo in ne misli, da se ne da štrikati puloverje pa prodajati ali pa prtečke tudi čez na bolniški. Ja, kaj ti bojo pa naredili, če ti dajo 400 evrov bolniške, pa prodaš še za 400 evrov ne vem kaj ročnih del, kaj ti bojo naredili? A greš v zapor zato, ker si delal? Ne? In to tisti, sej pač delaš lahko tudi družinsko pomoč, se pravi preko enega od tvojih, ki ima popoldanski espe, recimo od družinskih članov, in pol on to prodaja uradno zate. Vse se da, sam človek, ki pade na tla, ne more več se niti sam dvigniti, zato ne čakajte, da boste prav do konca prišli na tisto najnižjo možno točko. Ne? Tako poleti se nam bo jasno zasvetalo, dobimo izkušenega vodjo tole in celo, ko smo tlele Slovenci, mislimo, da smo domoljubi. Nimamo niti naše nacionalne stranke v parlamentu, niti v opoziciji, nikjer jo ni. Se pravi, mediji propagirajo enega, ljudje volijo tistega in pol ga mediji še več propagirajo in ljudje še več občudujejo. Ne? Postavijo ti lik in ga občuduješ in pol vidiš samo lepo, ko se zaljubiš na prvi pogled in pol niti ne veš, kaj je in kaj ni, a je zaužent ali ga ni zaužent. In tako se tlele ta vlada ne zmore, ne pokaže rezultatov, poskrbela je za svoje nova ministrska mesta, poskrbela je celo, da je dvignila plačo
enim državnim uslužbencem, poskrbeli so za marsikaj, ampak mi posamezniki, obični ljudje, pač ne čutimo izboljšav, ne v zdravstvu, ne v sodstvu, ne v šolstvu, ne v ne vem kje, niti v gospodarstvu, da pri SP-jih niti ne govorim, inflacija hrane visoka, in tako da tlele ne gre več verjeti medijem, res ne, ker recimo Amerika, smo imeli vedno se Slovenci za ful pametni ljudi, v Sloveniji je res velik procent mega inteligentnih ljudi, nisem rekla nadpovprečnih, ampak več kot nadpovprečnih. In taki so v svetu geniji naši Slovenci, tako kot imamo na tako majhni državi take ekstremne svetovne športnike, tudi imamo izumitelje, nagrajence, razno raznih, bi se reklo, tekmovanj, ampak, ko bi rekli, 5 lastovk ne more prinesti pomladi, kaj šele ena, važna je masa ljudi, važna je množica ljudi in v tej množici ljudi si tudi ti, si tudi jaz, in pomembno je, da gremo ključi, da se nam zasveti žarenca, kaj je dobro, kaj je tisto resnično moja pot in kolektivna pot. Tako da tlele poleti je v znamenju doma, družine, domoljubja, in mislim, da sem se, ko govorim, da Slovenci nimamo slovenske nacionalne stranke, take, ki bi zastopala samo interes Slovencev v parlamentu, niti v opoziciji, niti v koaliciji. Se obeta tudi tle dobra novica, tako da se ustanavlja ena stranka, kjer bo en človek tam, mislim, da mu ime Sašo Peče, se uspel prebiti in da ga bomo spet po dolgih letih videli, da ga bomo videli in da bo imel kake rešitve za nas. Se pravi, kdorkoli ima besedo, predstavlja glas ljudstva, mora imeti besedo. Nihče mu jo ne more vzeti. Ne glede na jo, ali je vodilna ali v opoziciji. In za nas vse je pomembno, da gojimo domoljubni duh, ker če ga nimamo, nas ni. Se pravi, posameznik obstaja, ker je nekje v eni družini zrasel gor. In ponovadi si ljudje želimo tudi svoje družine, imamo radi svojo domovino. Zato imamo radi svojo kulturo, svoj jezik, imamo radi svoje okolje in tle se ne gre sam sebi farbati, moraš biti vesten, po vesti se boriš tudi zase, za svoje dobro. Jesen je čas obilja, umetnosti, neke akcije tudi, ljubezni in tiste harmonije. Se pravi, na preizkušnji bo harmonija, kako si v harmoniji sam s sabo. In jesen, za jesen imam takole pesnitev. Zagledala sem gozdnih sadežev obilo in vsi v žarku dobro vilo. Zaslišala sem glas. Vzemi vse, kar ti narava nudi, bodi moder in pošten in priložnost ne zamudi. Ne zamuditi priložnosti, jeseni. Se pravi, sova je simbol modrosti in tlele se pokaže, kaj smo sejali, to bomo želi. Tako je vsako leto, naredimo bilanco pri sebi. To bo odličen čas za druženje, vzpostavljanje novih razmerij, spet govorimo o ljubezni, o prijateljstvu, o poslovnih vezeh, čas za potovanje,
tako za telesno potovanje, kot tudi za duhovno potovanje. Tlele nam pač energija desne možganske polovice, abstraktni ki jo aktivira Bog Tot preko Lune, res daje eno tako misteriozno potovanje, ki seveda jaz bi vas povabila v moj program 3-letne šole nadaljavo Ključ do duše z vstopom v akaške zapise. To začnem septembra in poleti že zberam ponudbe. To je odličen čas za potovanje, se pravi, naj si bo potovanje v druge dimenzije, ne? Jaz učim ljudi tudi potovati v druge sfere, hipnoze, regresije in progresije, ali pa potovanje v neke druge kraje, ker se naučiš tujega jezika ali pa ga že znaš. To je tudi potovanje, ki ga imamo umetniki, da pač tudi kuharski mojstri, kozmetika, predelava hrane, vse to, športniki, to bo fenomenalno. Se pravi, vse, kar smo lahko res ponosni, da imamo športnike, ampak oni so individualni, ne? Nismo jih jaz in ti zbrali, zvolili. Če smo zadovoljni z našo izbiro, če smo si zastavili pravi cilje, je zdaj to čas žetve, ne? Pobiramo sadove, vse, kar nam narava nudi. Napake so sicer del človeštva, zato pa se moramo iz njih nekaj naučiti, ne? Pomembno je, da ko se ti nekaj zalomi v življenju, izločiš iz tega, kakšna je ta lekcija in kakšen je bil namen tega. To delam tudi v osebni regresiji, ki ti jo priporočam potem, ko se že slišiva v 1 uri branja dušnega zapisa. Sredina oktobra je še vedno odličen čas, ne? Veliko bo tlele šlo študentov tudi v tujino, naših mladih. Pomembno je, da se v jesen vprašaš, če kaj obžaluješ, zato da to hitro popraviš. Se pravi, v redu kraj za dopust, Tenerife, Egipt, Kanarski otoki, Amerika se popravlja. Malo bo treba biti previden, ker bojo nekje še vulkani, izbruhi, se pravi glih Sicilija, ampak to bo samo kratek čas, 14 dni. In Slovenija, a ne, tlele poskrbi za neko varnost, dobimo neke nove ljudi. Za nas vse je pomembno, da smo vizionari in da ne živimo v iluziji, da imamo razčiščena čustva, ker je to leto vode, se pravi, da ni voda na vodo, da znamo razumeti naša čustva. Se pravi, čeprav so emocije neka abstraktna stvar, bi se rekli, nekoga ljubiš, nekoga pogrešaš, vse to je nek abstrakten ki ne moreš pokazati, ne moreš preračunati, koliko ga imaš rad in ne moreš mu v številki, ne, se pravi, v številke, matematika, logika, to je neka, bi se rekli, racionalni ali leva možganska polovica in seveda vse se mora nekje ujemati in poklapati. Ljudje imamo 2 roki, levo in desno, zato da sodelujeta. Ne? In v parlamentu imamo 2 stranki, levo in desno, ne? Zato da si lepo podajata različna mnenja. Ko začne ena teptati drugo, se vse poruši. In avion ima 2 krili, zato da se drži v ravnovesju in živimo v svetu polarnosti, ker sta noč pa dan, ne, enakovredna, brez noči ne bi čutili dneva, brez zime ne bi čutili vročega poletja, če bi bilo vse enako. Se pravi, tudi med vizijo in iluzijo je en korak, tako ko je od modrosti do norosti en korak, ampak je, ne, je, kot noč pa dan, kot moški pa ženska. Včasih moraš zabresti v kako iluzijo, da veš, kaj je vizija. In začenja se svet mega tehnologije, mega napredka,
ki ga podpira ameriški predsednik Donald Trump z vsemi temi njegovimi, bi se reklo, multimiliarderji, ker oni so pač duše z drugih dimenzij, predvsem govorim o Sirijanih in o Plejadancih. Tudi Mintake duše bojo s svojimi vizijami posredovali, ampak Mintake bolj delajo v ozadju in jih nihče ne vidi. Medtem ko se je zaključil svet, kjer bi vplivneži, ameriški vplivneži, se pravi, jaz bi lahko eni uspešni glasbenici dala na roko talisman leta 25 oziroma za nas Infinity Orion in bi rekla, da ti malo se slike okrog, pa ti plačam, in pol bi jaz to več tega prodala, ampak tega ne naredim, ker to ona bi dala izjavo, odkar to nosim, se počutim, ne vem, in sploh, jaz tega ne rabim. Se pravi, plačani so influencerji, plačani so, bi se reklo, te znane ljudje, da podpirajo iz ozadja eno politično stranko ali pa celo namigujejo na nakupene enih kriptovalute, enega zlata, zato da pol umetno ustvarijo rast in umetno pridobijo kupce. Se pravi, tudi sanja se vam ne, če nimate, bi se rekli, škorpionovskega, detektivskega talenta, koliko je tle zadnji enega šmorna. Ljudje pač ne bojo več padli na finte, mediji prikrajajo resnico in vi jo morate začutiti svoje. Jaz sem vam iskreno povedala, kaj vidim, kaj mislim, kaj čutim o vojni in miru v Ukrajini, sem govorila. Se pravi, mir prihaja, ampak še nimamo garancije. Kakšna je povezava človeka z vladarjem leta, z egipčanskim bogom Totom. Tukaj se pokaže ta prav božanska moč ali osma čakra, ki jo opisujem v knjigi Akaški zapisi, osnove dušne matrice. Tam tudi pišem o dušnih skupinah in mogoče boš prebral pa prebrala pa videl, kam spadaš, kam bi se dal, ni pa garancije. Lahko si že toliko zabredel ven z tega, da pač nimaš več prav dosti značilnosti, kot da bi se zdaj odselil v ne vem kam, v Ameriko, pa ne bi znal več slovensko ali pa kaj podobnega. V glavnem, kaj bo tlele važno? Denar ne bo več sveta vladar, ljudje ne bojo več veljali brezplačno, vas vabim na webinar, kjer vam povem, katera kriptovaluta bo zmagala, in pol on je pa itak plačan od zadaj, če me razumete, ampak vi tega ne vidite, ker niste detektivi. Verjetno, ali pa ste. Se pravi, brezplačen je sam Siro Mišolovki, so rekli, ok, tudi jaz vas vabim k nakupu moje knjige Sporočilo z Oriona in dobite brezplačno 9 meditacij v moji meditacijski sobi, pa enkrat na mesec predavanja, tako 1 na 1, delamo zelo zanimive vaje, se pogovarjamo v zaprti skupini, to je na Google Drive, se pravi, moraš imeti Gmail, elektronski naslov. Ampak, lej, če prideš, če ne prideš, lej, Bog pomagi, se zastopi, tako da pazi malo. Smo ljudje, kar res, jaz ti dan 9 meditacij, zato da te tudi malo zmehčam, da te navadim, da ko me boš najel za osebno hipnotično regresijo, ki bi rad rešil neke probleme, ne morva jutro vse narediti, ne morva, jaz te moram prej malo spoznati, ne moreš kar prist. Mi kliče moški, jaz bi se rad z vami dobil, se ne dobivam, ne vem, kje si, kaj bom šla jaz zdaj zate. Se pravi, moram slišati ljudi, moram videti, da so pozitivne duše. Negativnih dušah, o katerih bom govorila v prihodnjih videih, ne morem. In tukaj se govori o tem, da v letu 2025 denar ne bo več sveta vladar. Vam povem, da bojo take naravne katastrofe, da bojo avtomobili vredni 20, 50, 100, 500, ne vem, hiše vredne 500 000, odneslo jih bo, odplavilo jih bo, vile ob morju, tu bojo tornadi, kot da bi narava zbrala, temu odnesemo vilo, temu jahto potopimo, temu teh 300 avtov, tlele bomo odplavili. In Španija, se bojim za Španijo, tam so bile ekstremne bikoborbe. Človek, ki navija
ki vse poln negativnih strasti, ker mora to izražati, dajmo big, dajmo človek, dajmo ga premagati, ker navija za to klanje, krvavo ustrahovanje živali. Ne vem, a ne gre spodbujati nižjih strasti, saj so imeli to tudi, imamo vse te, bi se reklo, arene srednjeveške, Pula, pa Rim, recimo. Tako da grozljivke so bile in zdaj nismo več v srednjem veku in človeku se mora dvigniti zavest. Ne sme oboževati in spodbujati nižje strasti, kdo bo zmagal, kdo bo koga prej ubil in koliko jih bo več pobil. Se pravi, govorimo o Amazonki. Sama sem sodelovala z staroselcem, na Smolniku smo delali svetloč, te indijanske potilnice in zato pač obožujem te staroselske zgodbe. Richard Manson je bil z mano takrat, eni ste še zdaj z mano, me še poznate, se še spomnite teh dogodkov. Takrat to je bilo približno, čakaj, da se spomnim, moja hčerka je imela 2 leti, zdaj jih ima koliko, 22, 20, no, se pravi, nekih dobrih 20 let nazaj je bilo to. Takrat in recimo, ko sem gledala film Smaragdni gost, ki je posnet po resničnem dogodku. Wow, to se bo dogajalo, ja, to se bo dogajalo, magija uma. Glejte ta film Smaragdni gost in res v knjižnici dobiš, ali ne vem kje, Pirate Bay, no tega ne bi smela reči, tam je zastonj. Tega nisem rekla, tehnik reži. Se pravi, hitim, ko imam še malo časa. Moč duha je nad materijo, moč duha je močnejša od vsega. Kako je bilo v tem filmu? Se pravi, beli človek pride na bregove Amazonke, začne se sečnja gozdov ob reki, tam se dobesedno ščisti ogromne količine teh dreves in pač ubogi teli nevidni ljudje so se imenovali to pleme, Indijanci, jim rečemo mi, pa ni prav to, nevidni ljudje so bili oni pleme, so videli, kaj se dogaja in žalovali za vsakim drevesom, ki je umrlo, čutili žalost, ker so to tudi okrnil prostor živalim, pa njim. In po dolgi zgodbi reče ta posvojen deček, belc, ki je živel pri njih, ki je se izgubil v gozdu, oziroma so ga tam vzeli, reče, prosili bomo žabe bojo prosile oblake in padlo bo toliko dežja, da bo odplavilo tole, bi se reklo, tole kamnito skulpturo, ne vem, ko so točno imenovali hidroelektrarno. In ne, to se ne more zgoditi, to je arhitekt, to je varno, to je trdno, to prenese takev pretok vode, to je vse preračunan. In reci piši, točno to se je zgodilo, padlo je enormno količino dežja. Se pravi, pogledajte ta film, boste videli, kako boste oboževali to zgodbo po resničnem dogodku. Smaragdni gost, če še niste. Se pravi, veliko ljudi se bo začelo zavedati božanske moči. Določeni staroselci premorejo neko božansko moč, stari ljudje. Niso šli toliko v tehnični napredek, kot recimo bela rasa, so šli bolj v to, vedno so verjeli, da se bojo vrnili. Ker kdo umrl, so rekli, še se vidva, še se boš vrnil na zemljo. Dejansko so verjeli v reinkarnacijo, pa niso imeli stika z indijskimi modreci, tako kot jaz. In kaj bomo Slovenci, na kaj bomo ponosni, je vprašanje, ja, ponosni bomo na športnike, pa mogoče tudi na to, da smo se odločili, da bomo plavali s tokom dogodkov, da bomo, evo ti moja Soča, obožujem, to je Sotočje pri Tolminu, tle sem se rodila,
Oboževali bomo tudi to, da si upamo, da smo pogumni in da če naredimo napako, da priznamo napako. Vedeti moramo, da ko se odločimo za nekaj, je še čas se premisliti, preden stopimo na letalo. Ko pa stopimo na letalo, pa smo v zraku, mi se ne moramo več premisliti, da bi šli v drugo smer. Tudi če se letalo pelje v tisto smer. In tako z našim življenjem. Ne gre vse tako na klik, tako ko zamenjamo TV program. Tako v mojih brezplačnih webinarjih vam bom povedala še o belem volku, o črnem volku, se pravi, črni volk nad Slovenijo bedi, vse te negativne sile bojo po zimi je res cel hudič. Zato prižigamo tudi lučke, imamo angelčke, zato da odžene negativizem in bo še nevarno, tudi celo leto 24 bo nevarno še v 25 in točno vidiš negativne duše, hočejo nadvlado, ustrahujejo, premoč, ne pustijo te do besede, karkoli rečeš, obrnejo tebi v škodo, če se braniš, ti rečejo, da napadaš. Tako da manipulirajo, naščuvajo druge, hočejo, samo on ima prav, nihče drug, ne poslušajo tuje mnenje. Tako da tega se ful izogniti in bomo imeli tudi božansko zaščito, tudi belega angela bomo deležni in prihaja to Zorjona, prihaja božanska zaščita. In če bo leto 25 boljše od prejšnjega, ja, če imaš dobro predniško karmo, če je to ok, če imaš pravi cilj, pol bo boljše. Kaj pripravljam novega v letu 25? V letu 25 bom nadaljevala z mojimi osebnimi terapijami. Tu grem v regresoterapije, ki so na lokacijah Ljubljana, Celje in Nova Gorica. Se pravi, sam zbereš kjer kraj, predtem se slišva v 1 uri branje dušnega zapisa, da se sploh spoznava, da sploh vidiš, če sem jaz ta prava zate, če si ti ta pravi zame, če imava skupni jezik, če veva kaj, lahko narediva skupaj. Potem marca bom imela pač brezplačno skupinsko regresoterapijo, to je brezplačno, to je cela skupina, brezplačno bo na Celjskem sejmu. In seveda začnem tudi s programom hipnoza regresija, to je online, razen da se pač s tistim praktikantkom za hipnozo dobiš osebno in mi pač dostaviš tisti posnetek, drugače večinoma predavanj preko spleta. In septembra začnem s 3-letno šolo Ključ do duše. Seveda je moj paradni konj branje dušnega zapisa v zimskih dneh, ampak res en kratek čas in če še čas, pa lahko naročiš pri meni v pisni obliki. Evo, zdaj sem tule eno naredila. V pisni obliki naročiš osebno karmično prognozo za 2 leti, skoraj 2 leti. Osredotočim se na 25 in še delno 26, ta ponudba ni večna, ne bo dolgo trajala in takole na 15 straneh ti tole pošljem. To traja kratek čas in moje kapacitete so omejene, zato ne čakaj, ne odlašaj. Tam dobiš tudi opisano, kje je tvoj beli angel, kje je tvoj črni angel, na katerih področjih ti nagaja in o tem si lahko prebereš na moji spletni strani. V glavnem hvala vsem, ki me spremljate v brezplačnih novicah, ki me priporočate svojim prijateljem, znancem in seveda, ki berete moje knjige, ki me kontaktirate. Jaz vam želim sreče, zdravja, ljubezni in vsega lepega, predvsem pa biti prizemljen z nogami na tleh in z glavo v nebesih. Imejte lepe sanje, imejte realne lepe sanje, take prizemljene, ampak pol tudi just do it, kako nam sporočajo pledanci, bodi ženska, bodi malo za luno, pleši z luno, zabavaj se, meditiraj, in verjemi v magijo uma, v magijo, da si lahko tako lepo realnost prikličeš
kakor jo zmoreš v resnici doživeti. Se pravi, lep pozdrav in se kontaktiramo, smo na vezi. Srečno, čau!